Kot si mogoče že opazil, sem v letošnji tekmovalni sezoni začel z novim in kar precej lažjim kolesom po zaslugi sponzorja podjetja Run Tiger. Run Tiger, a imaš doma kokoši, mogoče purane, pa hoče zjutraj spati dlje in ne skrbeti za odpiranje kokošnjaka in pol zvečer za zapiranje, predstavljam avtomatska, vodoodporna, pametna vrata za kokoši, ki se samodejno aktivirajo ob sončnem vzhodu in zahodu. Sam dizajn preprečuje ročno dvigovanje vrat in priložene baterije zdržijo najmanj leto dni. Imajo tudi eno verzijo s sončnimi celicami, ki lahko dodatno podaljšajo delovanje baterije za vsaj 4 leta. Če te to zanima, uporab moj link spodaj za dodatnih 15% popusta pri prvem nakupu. Elves je kolesarska znamka z Kitajske, ustanovljena leta 2016, ki izdeluje kolesarske okvirje in kolesa. Ta je najbolj znana po svojih aerodinamičnih okvirjih in prilagodljivosti, kar pomeni, da izbereš barvo kolesa in konfiguracijo, ki ti je najbolj všeč. Eni imajo radi mehansko Shimano, drugi elektronski SRAM, tretji pa morajo imeti balanco čist dol. Znamka tega kolesa je kot prvič prišla v Slovenijo in odprla svoje vrata v kolesarski trgovini Elves Bike Slovenija v Škofji Loki, kjer sem tudi nasplošno dobil njihov prvi sestavljen kolo. Zdaj tudi uradno slovenska spletna stran preko proizvajalca, kjer je zastonj poštnina in si lahko gledaš vse produkte, ki so na voljo, ali pa obiščeš spletno stran trgovine, kjer jih lahko kontaktiraš in ti bojo rade volje pomagali in svetovali. Na Elves Bike Slovenija Instagram profilu si lahko gledaš, kakšne različne opcije barv koles so že sestavili, tako da si lahko pobarvaš kolo na 1000 in en način. Do konca leta hočejo priti do 3000 sledilcev in na silvestrski večer razveseliti srečneža z novim pobarvanim kolesarskim okvirjem po želji v vrednosti preko 1000 evrov. Pa gremo na komponente. Elite Wheels Drive 50 mm globoke feltne. Te feltne so tubeless ready, keramični beringi in karbonske špice. Špice niso okrogle, ampak so ploščate. Na tej strani jih je 7, na drugi strani, kjer so diski, jih je 14 in se te ne dotikajo. Koliko so ti všeč te drive feltne? Cool. Bolj si zadovoljen, kot prejšnji. Teža teh feltanj je okrog 1400 gramov, kar je ful lahko glede na to, da so 50 mm. Na njih so Continental GP 5000 STR 28 mm. Te pumpam 4 bare pa pol. Sedežna opora je karbonska, isto kot sam sedež. Karbonski mixed sedež, ta ima 129 gramov. Komplet Dura-Ace Ditto 12-sredna groupseta, spredi 52-36, zadnji 11-30. Dolžina gonilke je 170, Dura-Ace ročke, Dura-Ace menjalnik, Dura-Ace disc zavore. Spredaj je 160 mm, zadaj je 140 mm, tu je ponovadi najboljša kombinacija. Kar se tiče krmila je Orome Aero Pro. Tam ima integrirano fajfo in možnost notranje napeljave kablov. Spod ima 2 šraufa za nosilc zaštevc. Širina krmila je 38, širina na dropih je 42. To tudi malo daljše, kot sem imel prej, ker sem zamenil okvir iz številke 53 na 50. Če hočeš moj prejšnji okvir, številka 53, ki je bil malo drugačne barve, me lahko sam kontaktiraš, bom zrihtal en večji popust, ker okvir ni čist nov. Menil sem ga pa sam zaradi tega, ker mi je bila pozicija na prejšnjem okvirju premalo agresivna, pa sem hotel, da je tudi malo bolj kompakten okvir. Uporabljam tudi Asioma Duo pedala, torej merilc moči v pedalih. Pedala so težke 300 gramov na par, en je okrog 150 gramov. Te filam, bi rekel, enkrat na mesec, takrat se preklopim Asiomo Ditto. Okvir je UCI approved, kar sam pomeni, da izpolnjuje zahteve UCI glede tehnične skladnosti, varnosti, kakovosti in da je dostopen kupce. Velikost 50 M. Okvir Elves Vanir Pro je hibridna različica Aero in Climberja z zelo večjim poudarkom na lažji teži, predvsem za klance. Sam okvir je full Aero, tudi sama oblika mi je full všeč. Edino, kar me malo moti, je ta razdalja med gonilko in feltno. Je krajša kot prej na prejšnjem kolesa. Sam kakor sem vedel, da je to zdaj en trend in imajo vsi okvirji več ali manj isto. Zaradi tega, da je malo bolj kompakten. In pa to, čeprav je fajn, da zaščitiš ta šrauf klele, se mi dostikrat zgodi, da ostane tako na vrh na konc tekme, tako da to počas gor leze. Drugače pa nimam nekih večjih problemov.
V vsakem videu je zdaj nova Ford Endurance koda za 10 € popusta ob nakupu na 60 €, velja sem 14 dni in je omejena na prvih 50 nakupov. Ker sem imel prej mehanski menjalnik, sem zdaj full testiral te avtomatske funkcije in zdaj jaz uporabljam avtomatsko menjavo brzin. To pomeni, da ko pride do določenega zobnika zadaj, mi avtomatsko spredi vrže na višji ali pa nižji zobnik in pa zadaj isto, tako da se ne rabim sekirati, ali imam v zadnji ali nimam v zadnji, sam pač klikam menjalnik, dokler gre in to je to. Če imam tam nekje okrog 90 kadence, sploh ne opazim, da je spredi dal. Nič se ne opazi dobesedno. Pomeni, da uporabljam več ali manj sam desno ročko, torej za zadnje zobnike. Lahko rečem, da uporabljam ene 95% sam desno ročko. Sprednji menjalnik uporabljam samo mogoče na kakšnih križiščih, kjer se moram ustaviti pa prečasno premaknem spredi na spodnjo. Ko sem dobil to kolo, sem imel že naštimano to avtomatsko, pa sem se dostikrat med vožnjo spraševal, kdaj sem sploh jaz nazadnje zamenil spredi. In pa sem enkrat med vožnjo prav gledal, a sem zamenil, a nisem, pa premikam, pa kar naenkrat je spredi na te veliki, pa sploh nisem pogruntil. Sem po enih 3-4 vožnjah ugotovil, da mi avtomatsko premika, kar mi je bilo ful zanimivo drugače. Na začetku sem res mislil, da sem že podzavestno premikal spredi, pač iz navade, a ne. Potem sem pa po 3-4 vožnjah ugotovil, da mi samo premika. In bilo kar tako malo, okej, nisem sploh uganil, da je avtomatsko premaknilo. Tako da če imaš ti tu, vsaj probi te avtomatske funkcije. Če vzem si en teden, pa malo eksperimentiri, pa probi, mogoče ti bo pa všeč. Bruto teža celotnega kolesa, pedali, nosilci in pa nosilcem za števc je 67,8. Pomeni, da je teža tega kolesa 7,3 kg. Da vidimo še neto teža, brez pedalov, nosilce za bidone in za števc. So šle kar na trdo. Evo, pedala, pa vse nosilce smo dodali. Pa da vidimo, koliko je zdaj neto teža, ali koliko se temu reče. Pomeni, da je neto teža 6,8 kg, tako da kar reda. Cena celotnega kolesa z Dura Ace D2 opremo, Elite Drive 50D feltnami in Assioma Duo je okoli 7200 €. Zdaj, če imaš Dura Ace grupo in Marvel feltnami, torej cenejšo in težjo varianto te felten, pride 6000 €, kar je ful lahko za to ceno. Marvel obroči pa pridejo nekje med 300 in 400 gramov težji v primerjavi z Drive feltnami. To je to, kar se tiče tega kolesa. Upam, da si živel, narod se na kanal in se vidimo naslednjič.